Igra ekipe ni bila slaba, sploh ne, če bi bila še oba, če bi imeli še Melinka pa Čujca, mislim, da bi znalo bi to drugače. Dobro ni bilo, potrudili smo se po svojih močeh, dali smo vse od sebe. Škoda za slab začetek drugega polčasa, če bi začel bolje drugi polčas pa potem še 30, potem bi se mogoče izdržal tudi remi. Pa kljub vsemu smo kar zadovoljni s tem rezultatom. Je neka šola za naprej, to bomo vse popriti, izkoristili in naslednje tekme upamo, da bomo še močnejši iz tega poraza.